ki ga do zdaj še nismo srečali. In čeprav on ni kurator, je pa, bi pa lahko rekli, da je se na nek način ukvarja z, z inštitucijami, z razstavami, ker to počne v svojem rojstnem kraju, Tamaleju v Gani. No, on je sicer predvsej mednarodno prisoten kot vizualni umetnik na dokumenti za